Evo, pozdravljeni, vsi, ki ste zaenkrat gor in vsi, ki bote še prišli. Danes, kot najavljeno, se z Goranom pogovarjava o njegovem novem delu, prvenstveno, pa seveda tudi vsem ostalem. To je pač njegovem preteklem delu, ki sega že nekako zelo dolg nazaj, mislim, da zdaj na tem mestu bi lahko rekel vsaj 30 let. Tako je. Ja, mislim, da pri 30 leti je bila tvoja prva razstava ja, v Škucu. Ne, tako je, ja, 1990. In zdaj od takrat naprej ne, se je rekel, v opusu, zdaj ga lahko že tako imenujem, gor na Berto, kar zgodilo marsikaj, velik sprememb, ampak v bistvu, da ne bom jaz zdaj tega na tem mestu pretirano opredeljeval, bomo to slišali iz prve roke, skratka od Gorana, in bomo kar začeli na tem mestu z serijo Hunger, oziroma Lakota, ki je premiero doživela 6. marca, pa potem bila nekaj časa zaprta, zdaj pa spet odprta v galeriji Foton. In zdaj Lakota je pač ta nova serija fotografij oziroma nov projekt, ki je nastal po kar nekaj letih. Ne? In na nek način izgleda, da v bistvu s časom rabiš vedno več časa, da narediš novo serijo oziroma lahko si privoščiš vzeti več časa. Kako delaš pravzaprav? No, strinjam se, da je minilo predvsej časa nekaj let, kar je v bistvu bi lahko bilo zaskrbljujoče. Čeprav se pa spominjam, ko sem začel delati serijo Preživeli leta 2012-13, da v tistem hipu, ko sem začel delati, sem pomislil, da je minilo, da sem minila praktično 3 leta, ne da bi posnel niti ene resne fotografije, v smislu z namenom nastavljena. In sem se tako rahlo napol zgrozil, da je minilo toliko časa, ne da bi karkoli naredil, obenem sem pa začutil, oziroma sem videl, da so ta 3 leta minila v bistvu brez neke slabe vesti, da ne delam. Skratka, in imel sem občutek, da sem tako rekoč s fotografijo v neki točki upravil in da se z njo nisem ukvarjal, da sem tako rekoč prekinul. No. Da se je zgodila samo od sebe. Čeprav potem se spomnil nekaj podobnega, se mi zgodilo že pred leti, da minilo vrsto let, še več let, praktično, da se nisem premaknil naprej. Potem se lahko vprašam, zakaj se to zgodilo. Ena stvar je, da ko delam stvari, katere verjamem, oziroma stvari dosti, za katere sem vrsto let čakal, so to pogosto težke stvari in ko to delam, pogosto pažem, da ne uživam. Pogosto se daš ljudje govorijo, ko govorijo o fotografiji, govorijo, kako radi delajo, kako občudujejo fotografijo. No, sem opazil, oziroma to tudi nekako artikuliral, da v bistvu trpim iz več vzrokov. Eden je ta grozna prisila, oziroma moraš delati s tehniko, pač s fotoaparatom, studijsko opremo, imam znal, da to dela ni prijetno. Po drugi strani, ko najdem, ko delam, obdelujem nek motiv, neko temo, v katero verjamem, vem, da jo moram obdelati, je to navadno, bi temu rekel, rahlo neprijetne teme, ne morem meč, da uživam. Skratka, utrujajoče, boleče teme, recimo, ne vem, če delam strupli, ali pa v primeru zadnje serije anorepsija, skratka, gre za nek napor, trpljenje, sploh, ker so mi stvari zelo blizu, to pomeni, da sem zelo, da sem involviran, vključen na to. No, to ni nekaj, se je zunanje, pa spet pa ne tako zunanje. No, tako da... Ampak je to predpogoj, v bistvu tam, rekel, mržnja do teme, ki ne, jo... Ne, ki ne, jo, bolj, do samega... ne, mislim, da... ne, to je tema, ki me res privlači, ampak gre za to, da... ko sem notri, pač, bom rekel direktno, trpim in vem, bolj kot je to boleče, bolj kot je naporno, vem, da sem na pravi poti, ne predstavljam si, da bi to delal.
z neko zužitka. Ne, ne, tako, konec konca vsaka od tem, ki sem se je lotil, se me zelo tiče. No, sploh ene teme, ko se me absolutno tiče, čutim pač te neke stvari o sebi, najbolj do to, ne vem, sado, pogojno rečeno, sado, mazoh, prakse, pa trupla, smrt, plenje, tudi, mislim, da tudi če rečem za preživeli koncentracijska taborišča, to je rahel bypass, no, ampak vseeno mislim, da imam do koncentracijskih taborišč zelo močan odnos. Ja, ki pa je v bistvu praviš odbijajoč. Kaj, oziroma, kaj bi moral, bi bil zaskrbljen sam zase, če bi v tem uživo? Ja, ne vem, uživam najbolj v kakšnih drugih zadevah, ampak vseeno jasno, da je fotografija je moj poklic, moja usmeritev. Zdaj pa tudi v nekem smislu tudi neka obveznost. Moram priznati, da ni več isto kot pred 30 leti, je drugače. Ja. Ja. Ampak se moraš pa držati v bistvu nekako, zdaj, ja. Si obvladal ta metijen, ja, verjetno no, je težko iti v neki drug ja, stvar, no, ko enkrat tehnično obvladaš eno stvar. Jasno, tu si, tudi si veš, poznajo te kot fotografa, v to si vložil toliko dela. Tudi vem, prepričam se, da so stvari, ki jih delam, da so dobro narejene in potem dejansko, če hočem, da so dobro narejene, se moram učiti, moram, pač tako je, ne vem, mogoče neki ustvarjalci delajo iz užitka z užitkom, pač to sprejmem. In tudi nekaj bi rekel, da ko mine, da občasno mine pač toliko let, predno začnem nek nov ciklus, pač gre za to, da imam nek problem, da sem zelo, pač zelo osko usmerjen, in zelo težko najdem potem nov ciklus, za katerega čutim, da je to stvar, ki jo res moram narediti. Skratka, ne da jo lahko, ampak da jo moram. No. Skratka, moja izbira je pogosto zelo oska. No. Tako da kdaj je rečem, da v bistvu jaz nimam domišljije, pa v bistvu, da nimam ideje, nekateri ljudje imajo polno ideje, jih lahko stresajo, zelkava, jaz si pa imam zelo malo. Ampak recimo, da se vrnem zdaj pač na lakoto, ne, na to aktualno serijo. Zdaj v bistvu lakota na nek način se zdi kot metafora za anoreksijo, ne, oziroma, te bi rekli, motnjo, ne, ki jo poznamo kot anoreksijo. In v bistvu anoreksija je pač en fenomen, ki predvsem pušča vidne znake na telesu. Ne? Zakaj si se v bistvu sploh zainteresiral za anoreksijo takšno? Dejansko ukvarjam se, že vsa ta leta se ukvarjam s telesom, s trpečim telesom, s telesom, ki je podvrženo nasilju, bolečini, sicer tudi užitku. Tako da se anoreksije nisem lotil, bom rekel, z vidika obravnave neke bolezni, neke motve, sem začel pri telesu in pač to telo, temu telesu, takšnemu motni se reče anoreksija. Skratka, to je telo, ob katerem, če ga pogledamo, večino od nas začuti, predvidevam bolečino, nelagodje, pomislimo na neko trpljenje. In to je pa itak ta usmeritev, s katero se ukvarjam bolj ali manj 30 let različni stopni jakosti. No, tako da zdaj tudi lahko rečem, da nisem po teh dveh letih in več dela obravnavi tega motiva, te problematike, nisem velik strokovnjak za anoreksijo, čeprav sem dosti prebral, zdaj o tem več kot bi sicer prebral, poskušal sem prodreti v to, ampak še vedno sem ostal, bom rekel, jaz se ukvarjam s telesom, no, jaz se ukvarjam s telesom, lahko bi rekel, kiparim s telesom, je pa res, da ko delam s telesom in delaš recimo, ali je to sadomazohizem, ali je to, a so to trupla, ali je to anoreksično telo, vseeno vidim, če hočem dobro delati, pač moram vedeti, s čim delam, moram nekako prodiram v to. Ja, ampak ta recimo prav nek ta antropološki aspekt tega te mogoče malo manj zanimu kot sama vizualna pojavnost. Ja, gre pa za to vseeno na koncu, ko recimo pač moj izdelek
Predvidevam, na koncu sem moral reči, kaj približno je, kaj mislim, da je anoreksija. To je seveda moj pogled, pogled od zunaj, pogled, to ni pogled od znotraj. In kljub vsemu sem se odločil tu za ene dva, to si najbolj vidi, za ene dva pristopa, kaj si mislim, da to je, oziroma kaj to zame predstavlja. To ni samo izstradano telo, lahko bi to bilo izstradano telo iz koncentracijskega taborišča, zgledalo, videti bi bilo podobno, ampak to je pač anoreksično telo, skratka predvidevam, da ga ne bi mogel isto obravnavati, mislim, ne bi bilo pravilno, ne bi bilo konstruktivno. Gre za neka vrst, lastno odločitev, ja, ja, ki je recimo, ja, ko menjaš koncentracijska taborišča, ja, ni... Ja. Tako, ne? No, res pa je, da me tukaj, ne vem, lahko bi pristopil k obravnavi anoreksije, recimo v bolj dokumentarističnem smislu, lahko bi poskušal vstopiti v prostor osebe, ki boleha za anoreksijo, lahko bi se poskušal ukvarjati z dnevniškimi zapisi in tako dalje. Ne, pač jaz sem se omejil, tako kot sem v glavnem omejen na nek abstrakten prostor, studio, in pač nisem, tako kot vedno, nočem biti dokumentarističen. Kljub temu, da se ukvarjam s stvarmi, ki so resnične. Pač. Ja, ja. Ampak zdaj, ko si v meni v studio, ne, skratka, ti si delal z modelom, kako v bistvu delati eno tako serijo? V bistvu, kakšna so pravila, oziroma kdo postavlja pravila v studio? Ja, mislim, pravila postavljamo vsi. Tako na eni strani, zdaj bom rekel model, tudi to v bistvu jaz nikoli ne rečem model, to so sodelavci vedno. Pač poskušam zvedeti, kje so njihove omejitve, do kje gredo, obenem pa tudi poskušam vedeti, če delam, bom rekel, z nekom, ki prakticira sadomazohistično odnos, vseeno moram, sam hočem vedeti, da ne silim v stvari, ki so skregane s tem, ker potem pač se mi zdi, da to ni v redu. Skratka, sodelavec postavi nekaj svoje meje, na drugi strani so moje meje domišljija, seveda jaz moja pričakovanja, ne zahteve, to prvo je, hočem vse, pač pripravljen sem na vse, no zdaj mi pa ti določi mejo, do katere lahko greš in gibal se bom znotraj teh meja. Drugače pa si mislim, da pač, da sem v vlogi, ne vem, kiparja, meso je moja glina, material, jaz sem, bi rekel, moja vloga je vloga, sploh če nastopa več ljudi, vloga gledališkega režiserja, filmskega režiserja, ki pripravlja pač te kompozicije in tako naprej, pač to je, to je pač, to delo je na moje strani, v glavnem. Ja, kaj pa izbiram v bistvu potem rezultatu, ne, si predstavljam, da recimo na nekem takem fotoshootingu, fotoseansi dobiš precej enih rezultatov. Ja, izbira je moja, mislim, edino mejo potegnemo, če so nekje fotografije, če nastanejo, za katere nekdo sodelavec model noče, da gredo ven iz različnih razlogov. To je edina stvar, skratka, ne pa ne prepuščam, v glavnem pa ne. Neke estetske odločitve. To se dogovorimo že prej. Ampak jasno, bolj kot so fotografije občutljive, seveda raje se vprašam, ko pokažem, če je kakšen zadržek in v glavnem zadržkov ni bilo. Pa, zdaj, če se vrnem na to, ne, da si prej omenil dejstvo, da pač nekaj časa nisi delal, da si zasovražil samo fotografijo in tako naprej, a se ti zdi, da te omejuje pač ta medij fotografije, oziroma lahko nekak izraziš vse, kar bi si želel s fotografijo, recimo no, primjer anoreksije? Ja, jaz ne bi uporabil besede sovražil, kvečemu, da mi ni všeč, pač ne maram. Ampak tako je, v katerem koli mediju bi delal, jasno bi naletel na neke omejitve na stvari, ki ti niso tako všeč, ki pač moraš premagati, moraš sprejeti v zakup. Zdaj bom rekel jasno, da ne sovražim fotografije, zelo rad jo konzumiram, pač sem konzument fotografije in to je seveda tudi prekletstvo fotografije. Se mi zdi, da večina ljudi
občuduje fotografijo, radi jo konzumirajo, radi gledajo fotografijo, raje, po mojem mnenju, kot slikarstvo. Se reč, kar je lažje, večinoma je to lažje sprejemljivo. Večina ljudi na fotografiji takoj nekaj prepoznajo, to je neko resničnost in se ne počutijo neprijetno. Tako kot pogosto se zgodi se reč, ljudem, ki niso poznavalci, ki niso insajderi, da pred sliko najbolj, ki jo ne razume, občuti neko nelagodje. Ja, da se v bistvu počutijo, bom rekel, mehni napram ja, temu delu. Ja, misli ali da je neumen ali reče potem, da je to nič, packanje in tako naprej. Pač, ker moraš zahteva pogosto, da se veš današnje slikarstvo, pač neko večje izdanje. Tako da bi rekel, ta neka stvar pa, ki se mi zdi, da ima v fotografiji, po eni strani je to omejitev, po drugi strani je pa to privlačnost, fascinacija fotografije, prednost, da se ukvarja s tako imenovano vedno resničnost. Ko pogledamo fotografijo, ali je izuzeta iz resničnosti, recimo, ali gre zgolj za neko kadriranje, izrezovanje, ali je narejena v studiju, ali je mogoče tudi računalniško dodelana, ali je popolnoma režirana, večinoma, ko pogledamo na fotografijo, rečemo, to je to, vidimo, prepoznamo osebo, telo, kožo, predmete. No in to je po eni strani dela fotografijo privlačno, mislim, po drugi strani je to pri delu v primerjavi s slikarstvom, naprimer, mislim, da je posvojen hendikep. Čeprav seveda imamo v fotografiji velik razpon od enega samega izrezovanja do recimo fotografiranje telesa v studiju, do tega, da izdelaš filmske prizore. No, to se mi zdi ogromen razpon, ampak vedno imaš tu neka realno tipiru predmet. Medtem ko pri slikarstvu. No in tu po eni strani lahko rečeš, da ti domišljijo, ne bom niti rekel omejuje, ampak tako lajša ti delo. Slikar začne pri nič v praznem platnu. In mora nekaj narediti obenem, ima ta privilegij, da začne z nič, si veš, fotografija je pa... Fotografija je vedno dokument. Tako je. Tudi ja. Če v bistvu ja. Svojim... Veš, daj govorimo o nekem kakšnem že perfektnem, idealnem, pravem trenutku. Lahko je kdaj na videz to bistveno manjši vložek nekega avtorskega dela. To, da si zgolj kadriral delček realnosti. Ja, zdaj, če se sam še za moment vrnem na v bistvu serijo Lakota, zdaj bi že prej si omenil, ne, da te je zanimala predvsem pač ta anoreksija in ne kot motnja, ne. A si v bistvu razmišljal, ker v bistvu so v tvoji praksi to nekno pojavlja, skratka gledamo netipična telesa oziroma nekonvencionalna telesa, si razmišljal tudi o v bistvu nekak tematiziranju drugih raznoraznih deformacij, disfunkcij, kot so recimo obratno, ne, debelost, recimo raznorazne deformacije, ki si jih ljudje sami povzročijo z raznoraznimi življenjskimi slogi in tako naprej. Ali je anoreksija v bistvu edina stvar, ki te v tem kontekstu zanima? Sem pomislil tudi na debelost, ampak mislim, da se tega ne bom notil. Čeprav pred leti sem obdeloval, sem fotografiral nekoga, ampak jaz temu ne bi rekel, da je lepo debelost. Meni se delal to neko monumentalno, ogromno telo. Potem spremišljal ravno o teh, ali pa recimo delal bi mogoče telo, ki je poškodovano zaradi nesreče, ki je brazgotinasto. Mislim, da po debelosti bi se preprosto ognil, ker mi resnično ni blizu in se to ne najde. V vseh teh nekih poškodbah se lahko najde v debelosti, v tem, da neko pač, to mi pač ni blizu, preprosto mi ni blizu in to se ne vidi. Pač tega. Najdeš razliko med tem, v bistvu je se to samo, se to anoreksija in ta obesity v angleščini, ne, kako bi to, ta pretirana debelost. Ja. A so to samo dve strani iste medalje ali, tle, ali ti tle vidiš neko razliko? Ne vem. Recimo, naslov te serije je Lakota. Nekateri tudi, ki so, bom rekel, ki so na sebi občutili anoreksijo, se rekli, da je ta naslov dober.
nekateri mislijo, da ni dober in so recimo rekli, da se njim zdi iz njihove lastne izkušnje, da ne gre toliko za lakot, ampak da gre za disciplino, za samobvladovanje. In ne vem, če pomislim recimo, kaj me veže na anoreksijo, bom rekel tudi moja lastna izkušnja iz časov recimo pubertete, ko sem se soočil s telesom, ko z nečim tujim ali celo sovražnim in če bi zdaj gledam za nazaj, sem ga poskušal preprosto obvladati. Bilo je pa nevladljivo, ker telo se spreminja in ima pač neke stvari, ki jih ne moraš obvladati in spomnim se takrat, da sem občutil prav neko jezo, bes, mučil sem kdaj telo tudi rezal. No in to se mi zdi blizu, ampak tako, vsaj na videzno blizu, ali pa so neke stične stočke z anoreksijo, medtem, ki potem pretirani debelosti ne najdem. Jaz pač. Ne najdem skupnih točk, no in zato bom rekel, vedno delam stvari, v katerih se vidim, ki me pa se me zelo intimno dotikajo. No, ta zgleda pa se me ne dotika. Mm-hmm, mm-hmm. Ampak pravzaprav zdaj v svoji praksi, ne, v teh preteklih 30-ih letih, na nek način si vedno delal neke vrste portrete. Skratka, po portretiru si ljudi, ne? Oziroma človeka, človeško telo. Kaj je toliko fascinantnega na ljudeh, da se vedno znova vračaš k tem istem motivu? Ne? Dobro, da bi lahko rekel, da mogoče nisem portretiral, ampak da se ukvarjam s telesom, potem pa lahko pomislim, da seveda postmortem so portreti, Visitors, to pomeni ta serija, iz krematorija so potreti, preživeli so potreti, tudi malo reki se o te lakoti, kar nekaj potretov. Ampak bom rekel drugače, od začetka do danes, razen kakšnega rahlega odklona, se vedno ukvarjam s človeškim telesom. Če sem prej rekel, da se ukvarjam s stvarmi, ki se me res zelo neposredno, intimno tiče, bom rekel recimo, ali se me bolj tiče moje telo, in to pomeni tudi telesa drugih ljudi, ali se me bolj tiče recimo umetniška problematizacija onesnaženja ekoloških problemov. Pač, tiče se me to sicer praktično, ampak moram priznati, da resnično ne emotivno globoko, tako kot se me tiče telo. Skratka, tako bi rekel, gre za neko obsedenost s telesom, tudi zaradi mogoče nekih osebnih izkušenj, intimnih iz otroštva, skratka, ko je šlo za neke bolezni, poškodbe in tako naprej. Tako da ja, držim, to je to, da se držim te zelo oske usmerjenosti človeškega telesa in nasilja. Telo je nek način vedno podvrženo neke vrste nasilju, ne? Če ne je pač podvrženo nasilju staranja. Ne? Absolutno. No. Sej staranje, recimo, torej, po prepričanju mnogih je smrt človeka naravna, jaz pa pravim, da ni naravna, zato ker mi nismo naravni, smo precejšnji, jaz bi rekel, večji miri smo smo stvar civilizacije, ne narave. Jaz se tako počutim, zato tudi smrt nekako čutečega, prisotnega človeka pač, ki je osveščen, čutim kot nasilje. Mm-hmm. Ja, ampak zdaj, če se malo še... Lako, pa, ja. Lako pač je to, ja... Pač nasilje pa ni nujno fizično, pač vsakdo je podvržen recimo socialnemu nasilju, gre preprosto, da družba je toliko močnejša od človeka, da ga obvladuje. Gremo skozi sistem, oziroma že ko se rodiš, si nemočen, potem gremo skozi šolski sistem, ki je pač uveljavlja svoja pravila in tako naprej. Bom rekel, naš prostor svobodnih odločitev je zelo majhen. Je pač svobodno odločitev na beznote tega ozemlja, ki ti ga družba pušča. Ne. Tako da telo je mogoče tu ena metafora. Skratka, ne zanima me toliko telo za to, ki bi res utrpelo izključno te fizične vidne poškodbe, ampak je to najbolj metafora za nasilje ali pa drugače povedano, bom rekel, tudi delal sem serijo preživelih taboriščnikov in ob tem
zakaj sem jih tudi delal. Gre za to, da ni to stvar preteklosti v smislu koliko 70-ih let, odkar je bila druga. To so isti enaki ljudje v tej družbi, v katerem živi, v kateri živimo. Če bi prišlo do primernih razmer, bi se to po vsej verjetnosti ali gotovo ponovilo. No, to smo videli pač leta 1991, na ozemlju Jugoslavije, ki je bila velika žrtva druga svetovna in se je ponovila mogoče celo v hujši obliki. No, zato me zanima tudi to speče nasilje, ki ga pa pač kažem na telesu, najbolj bi se dalo tudi kako drugače, ampak mislim, da je telo pač zelo primerno. Ja, mislim, zdaj v primeru serije Preživeli v bistvu gre za pravzaprav obraze teh preživelih. Skratka, kaj v tem primeru obrazi pričajo o njihovi izkušnji? Ja. Sploh to izrekljivo, oziroma kaj spet lahko fotografija kot takšna pove o tem? Ja, tu bi se lahko vprašal, čem se razlikuje obraz nekega preživelega taboriščnika od obraza podobno, približno enako starega človeka, ki za sabo nima te izkušnje. Ali pa človeka, ki je bil čuvaj v koncentracijskem taborišču. Kako bi ločili? Poleg tega sem se odločil, da potetiranci ne bodo nosili nobenih znakov iz taborišča, nobenih recimo ploščic s številkami ne bodo kazali, recimo utetovirane taboriščne številke, če imajo, ne bodo oblečeni v taboriščno uniformo. Ampak gre za to, da sem si rekel, da gre za nek dokaz, še živ dokaz, kaj ti recimo, ko bodo ti ljudje pomrli, pač stvari ne bodo enake. Bodo obstajali teksti, pisni dokumenti o nekih zadevah, no, ampak za marsikoga seveda bo to pomenilo, da recimo holokausta ni več. Upaj imamo res neke žive pričevalce. In tudi zato sem rekel, tudi zato je ta fotografija, v bistvu celota fotografije je tekst. Spomnim se recimo malček ena asociacija na fotografijo, črno-belo fotografijo temnopoltega človeka črnca iz ZDA, zdaj je nastala pred drugo svetovno vojno in fotografija pač je opremljena s tekstom, rojen kot sužen. Ja, Richard Avedon, ja. To, ja, 60, mislim, da je letnik 60, ta fotografija, dejansko, ja. Človek je bil skoraj 100 let star, ne? Ja. Mislim, poleg tega pa tudi ti preživeli taboriščni, ki so po večini bili ljudje, ki rekel, niso končali čisto zaradi nekega slučaja v taborišču. Večinoma so bili to simpatizeri, sodelavci odporniškega gibanja ali pa dejansko partizani in oni pač imajo jasno stališče do tega. Tako da do tega, zakaj so bili internirani, kaj so dali skozi. In bom rekel, po eni strani sem poskušal na snemanju tudi iz njih tako ali drugače izvleči nek spomin. Sicer to je zdaj, bom rekel, težko reči, kako lahko pokažeš na obrazu spomin. Mislim, da tudi to, da sem izbral, da vsi mi žijo, sicer potem sem izbral razstavljene so fotografije, kjer nekateri mi žijo, kjer ne mi žijo. Skratka, če mi žiješ pogosto, ko se hočeš spomniti, pač nekega spomina žiš, lahko pomeni tudi nekaj drugega. Vem pa, da sem potem, ne gre samo za potrete, bom rekel, kaj je na potretu, vem, da sem se imel precejšnje težave, v kakšnih tehniki naj bi bili narejeni. Najprej sem začel s tem, da bi bili narejeni v čim v barvah, barni tehniki in to bom rekel čim bolj kvalitetni, ki bi kazala, da je ta fotografija narejena leta 2000 in nekaj, ne pa 1970. Potem sem pogotovil, da preprosto ni mi bilo všeč, da to ne gre. Poskušal sem s črno-belim, kar pa zopet ni šlo črno-belo, je po svoje brezčasno. S tem bi pa lahko namigoval, da je mogoče to posneti v drugi svetovni vojni.
res je pecalo mm-hmm. drugo svetovno vojno, glavno v črno-belih fotografijah. In potem se mi zdelo, da to tudi ni v redu in na koncu pa sem uporabil neko črno-sivo tehniko, zelo temno. In se mi zdi, da to je potem tudi tisto, kar da tem fotografijam, pač to izgubljanje v črnini, da jim da nek prav pomen, smisel, mm-hmm. da jih tudi loči od... Ne vem, ni, recimo, če bi delal nek navaden potret človeka, ni pravega razloga, da bi ga v tej tehniki. Recimo, da se je tu zlila prava tehnika s pravo vsebino. Ampak zdaj to, ko praviš, ne, ti si se s tem ljudmi pogovarjal. Ja. To, da bi ti neko naracijo v obliki teksta, ne vemo, da mnogi fotografi ali fotografi, ki se pojavljajo v galerijskem kontekstu, vključujejo besedila kot integralni del teh podob, ki jim dodajo nek narativen moment, tebe to nikoli ni zanimalo, da bi ta tekst nekako vključil in konstruiral. Ja, jaz imam tekst, koliko sem ga potem v nekih nekaj minutah zbral. Lahko bi rekel, nič ne bi bilo narobe, če bi poleg fotografiranja še snemal in delal intervjuje, ki bi seveda gotovo zelo zanimivi. Potem lahko rečem, da sem videl tudi druge fotografe, ki so fotografirali preživele in so mogoče uporabili takšen tekst. Meni se je zdelo to dovolj, mislim, ta navedba koncentracijskega taborišča ali koncentracijskih taborišč, v katerih je bil nekdo, mislim. Dovolj močna konotacija, da nekaj zavedati. Ja, tako je. Uhum. Zdaj, v bistvu, mal bi se vrnil nazaj, ne, tle, ker sem pravzaprav v 90-ta, ne, ti, ko si začenil, oziroma tam nekje v drugi polovici 90-ih, si ustvaril serije, oziroma mislim, da ne dve, tri serije, ne, ker si se ukvarjal z, bom rekel, nekonvencionalnimi, spolnimi, seksualnimi praksami, skratka z skupinami, ki prakticirajo sadomasohistične rituale, recimo temu, prakse. Kaj te v bistvu napeljalo, v bistvu, da te je to tako zanimalo, oziroma kako se lahko tej skupini sploh približaš, če nisi protagonist? Si moral postati protagonist? Najprej seveda me je ta dejavnost zanimala, ali pa še ki več kot zanimala. Ampak dejansko nisem zopet gre za to, da tega nisem fotografiral, zato ker bi me tako zelo zanimale prakse BDSM. Ampak sem potreboval recimo temu resnično nasilje. Prva razstava namreč, v prvi razstavi sem je to nasilje igrano. To pomeni, če nekdo zvezan, ni zvezan zato, ker bi to hotel, ampak gre za... za igrano, kot da bi, na primer, bil ta človek zvezan v neki gledališki predstavi. In potem, pač tu sem zelo hitro prišel do nekih omejitev. Recimo, lahko bi delal poslikave na telo in se delal, da je to poškodovano telo. No, ampak preprosto nisem mogel več delati v tem igranem. Nisem mogel doseči tega, kar sem hotel. Ne nazadnje, ljudje so tudi trpeli v določenih položajih in niso niti najmanj uživali. In na koncu preprosto sem s tem nehal in potem sem rekel, potrebujem človeka, potrebujem ljudi, ki to hoče početi, skratka. In tako sem iskal kar nekaj let in potem sem pač počasi našel ljudi, ki to prakticirajo, kjer sem imel, bom rekel, skoraj neke neomejene možnosti, da prikazujem nasilje na telesu. Mislim, celo do te meje sem imel te možnosti, da sem pač snemanje zaustavil, ker sem zdel, da šlo vse skupaj zelo predaleč in da tu že gre za ogrožanje življenja. No, ampak temu bi se kot potem normalni delovni pogoji za to, kar sem hotel predstaviti. Drugače pa ja, meni je to pač ta tematika zelo blizu, intimno blizu, ne vem, lahko se spomnim nekih slik, prizorov iz otroštva, jaz bi temu rekel, tako kot kakšni filmi Conan, kjer imaš goloto, imaš nasilje, zvezovanje, ampak to seveda še ni, torej zdaj kot te prakse. Recimo, da mi je bilo to zelo blizu tudi v intimnem življenju, čeprav nikoli pa ne v obliki raznih klubov,
Ampak si pa moral delati z ljudmi, ki so skoraj da člani klubov. Ja, absolutno, delal sem, ampak tu sem recimo tudi navezal pristne prijateljske stike, tudi bom rekel, sem bil osebno deležen v tem. Bil sem, tako da to, jaz bi rekel, da sem bil zelo noten v tem tudi. Mislim, šlo je tu za kar neko prepletanje. Ta zadeva me je zanimala, delal sem s tem, obenem sem ukvarjal sem se z domišljijo teh ljudi, svojih sodelavcev, pripravljal rekvizite, jih vključeval to. Šlo je za medsebojno oplajanje, vsekakor. Ja. Zdaj, mislim, če zasledil sem, ne, da si recimo na predstavitvi, ne vem, kjere serije točno, bo to Omen v galeriji Kapelica, ne, da si v bistvu šel tako daleč v to eksplicitnost, ne, da je bil tam dejansko živ performance. Ne. Ja. Pač tega, bom rekel, spet sadomazohističnih praks. Ne. Kako ja. Je to izpadlo? Ne? Bi rekel, da je rahlo vprašljivo, ker v svoji fotografiji v primerjavi z drugimi, ki se ukvarjajo z nekim BDSM fotografijo, dejansko jaz skrivam stvari. Ne prikazujem, recimo, najpogostejši odnos je to, recimo, klasičen je sužen domino. Mm-hmm. In zdaj, mislim, to, kar mi vidimo, ali pa to, kar prikazuje, recimo, glamur, BDSM fotografija bi jaz označil z nekim, ali je to nesporazum ali pa je laž, skratka. In zato recimo na mojih fotografijah praktično ni ženska, ni domina, ona je redno odsotna. Mm-hmm. Pač, če bi hotel se ukvarjati striktno z BDSM, navaj bi se moral lotiti to drugače prikazati. Mene pa je zanimalo tu človeško telo, jasno, vsi te rituali so se dogajali, ker sem hotel, da se dogaja. In ampak cel čas sem pa jaz režiral svoj del, tako da nekje piše, recimo enem tekstu, da sem da dokumentiram, sem dokumentiral te prakse, sem rekel zelo pogojno, nisem jih dokumentiral, jaz sem jih režiral. Skratka, hotel sem, da so tu notri pravila odnosi pristni, ampak same vse kompozicije, vse je pa popolnoma režirano z moje strani. Ja, zdaj, če te recimo v teh recimo poznih 90-ih predvsem zanimalo to, rekel, poškodovano telo, si potem zelo hiter, mislim, da leta 2004 ne, se prvič pojavi serija Obiskovalci, kjer se v bistvu greš v ta skrajni konec, ne, ki si ga že prej omenil, ne, skratka mrtvo. Telo. Zdaj, v primeru serije Obiskovalci, ne, si podablu moment kremacije, ne, skratka fotografije, ki so strašljive, ampak zelo realne, ne. Spet, kaj te napelal do raziskovanja tega fenomena, skratka kremacija kot takšne, ne. Ja, zopet je to slučaj, pač jaz sem, bom rekel, stopnjeval nasilje in recimo spomnim se, da sem že zelo resno se lotil, mislim, da na začetku 90-ih ali ja, zelo resno sem se lotil tega, da bi prišel do možnosti, da bi fotografiral trupla. Vendar nikjer nisem dobil negativnega odgovora, ampak tudi pozitivnega. Ne. Pač na katerikoli inštanci sem bil, visoki so me pošiljali naprej k kolegu, k temu in tako naprej. Eden od teh, na primer, je bil zelo zaskrbljen in pač in mi rekel, da življenje je lepo in da se kaj ne fotografiram pač lepših, pozitivnih motivov. To, da je on delal na v secirnici, pa seveda druga stvar. In ampak ja, to se mi zdelo čisto naravna pot. In, in ko sem dobil pač to možnost, sem jo izkoristil. Ja, dobil si pa v bistvu blazno, rekel, skoraj da estetizirane podobe, ja. Gorečih truplj, ja, delujejo skoraj da nadrealno, ne? Ampak v bistvu ja, se zelo realne.
Ja, kmalo, ko sem začel delati, sem opazil, da bom rekel, večina prizorov v peči je za naše pojme neestetski, gre za to, da telo se ne na lep način spreminja v prah, ampak se dogaja pa za naše pojme precej čudne zadeve, trganje mesa, neki nadrealni prizori, no, ampak bom rekel, za fotografijo celo neuporabni, za mojo fotografijo, razen če nočeš ljudi šokirati z neko morbidnostjo. Ampak pač v neki točki sem pa začel spremljati konkretno lobanje, kaj se dogaja z lobanjem, v neki točki sem ujel, sem videl, sem si rekel, to je portret. In sem posnel portret in sem opazil, da to, kar me res zanima, kar je fascinantno, ker jasno nisem edini, ki sem delal prizore iz krematorja, ampak ljudje se vse dotoče pač na neko gorenje, okostja, mesa. Medtem, ko sem videl, da je to portret. In potem sem začel spremljati in sem videl, da je v bistvu, da se lobanja, kosti se zelo spreminjajo, postanejo mehke, spreminjajo se oblike. In naenkrat sem videl, da imajo dobesedno, če imaš srečo, če iščeš, čakaš, da dobiš neke zelo osebne izraze. Ne vem, v enih lahko vidiš veselje, v enih hudobijo. In pač sem videl, da je to tista pot, kar me zanima. Pač potret gorečega trupla, potret okostja. Ja, ampak če si, recimo, tako da vsi prizori, vse fotografije so tu strikno, recimo potret, vedno je ta. Ja, ampak če so fotografije recimo estetizirane, ne, ti si pravzaprav na isto temo, oziroma posnel tudi film, ne, film, ki je bil v bistvu nekak predvajan dost kasnej, deset let kasneje, recimo, kot ta fotografska serija, ampak v bistvu je pa to kremiranje na filmu postane iz te estetizirane podobe blazno eksplicitno, ne? Sploh, ker imaš tudi zvok nekaj, mislim, vključen. Kakšna je razlika v bistvu bila med tem fotografijo in filmom? Da se mi zdelo, da moram skrivati, kako je to nastalo v bistvu. Da je to samo še dodatni plus teh fotografij, teh potretov, če skriješ sam proces kremacije, ampak dejansko, ko sem naredil ta film oziroma video, mislim, da sta pravzaprav dva, no, ampak gre, ti govoriš o teh dveh, ki sta bili dva. Jaz sem pa tam izbral, niti ne toliko zopet neke grozne prizore, ampak sem izbral prizore, kjer telo se razpira in v bistvu tam sem iskal neke prizore, ko telo dobi neke oblike, ga rastlinja, potem nekega jezera, gejzirja, vroča voda, šprica, v bistvu ni razpoznavno kot telo. Iskal sem prav to, kjer je manj razpoznavno, kjer zopet postane neka čudna abstrakcija, za katero, če ne veš, se vprašaš, kaj pa je sploh to, nekaj čudnega je, no, ampak jasno, nekot potem vidiš, je, če veš, kaj je, prepoznaš. Ja, mislim, se je verjetno to spoznanje je verjetno najbolj ta moment preskoka, ne, ta šok, ne, ki ga recimo mnogi ljudje očitno doživijo, ne, ki ko konzumirajo tvoje dela, ne. Zdaj, v bistvu se to vprašanje, ne, a je to ta efekt, ki ga želiš doseči pri gledalcih, recimo šok, oziroma kaj je efekt, ki ga sploh želiš doseči pri gledalcih? Zdaj bi rekel, bolečina, potem, da se nekdo počuti neprijetno, obenem pa, glede na to, da hočem provocirati, pač se pa jasno moram vedeti, oziroma, da sama provokacija ni dovolj, oziroma, drugače povedano, bolj kot delam z zelo nekimi vprašljivimi motivi, kjer moram paziti, da ravnam dostojno z neko digniteto do ali živega človeškega telesa ali mrtvega, provociram, pač vem, zakaj hočem provocirati. Hočem rani človeka, hočem pretrest, ne vem, ga najbolj vršti iz tega, recimo, običajnega življenja, iz udobnosti običajnega življenja, ampak z nekim sporočilom, z nekim jasnim pogledom, kaj hočem povedati, in to vsekakor ni, da bi hotel šokirati zgolj z neko ogabnostjo, z neko... Hočeš povzročiti
razmislek, recimo, strah, katarzo. Ja. Jaz mislim, da je tu zelo blizu, da mi je blizu nek pojem tragičnega. Uh-huh. Ja, da je to neko, tudi neka deča nit sploh ukvarjanja s telesom, minljivostjo telesa, telesa podvrženega nasilju. Zdaj, recimo v teh serijah, ki so se ukvarjale s smrtjo, druga serija, ki je tudi bila, bom rekel, precej eksplicitna, je bila post-mortem, ne, ki bi prikazovala zamrznjena trupla, ampak v bistvu vedno samo delčke trupel. Ne. A je to ta digniteta, ker v bistvu si ti nekako se trudil oziroma poskrbel, da so ti portretiranci, oziroma ta trupla, stali neprepoznavni? Ja, mislim, to je itak neko izhodišče, da gre za neprepoznavnost. Rekel potem, trupla, to so v bistvu jih aranžirali in dodajam lahko neke stvari. Ampak dobro, tu sem si tudi postavil neko mejo, da pri tem aranžiranju, da grem do ene točke. Pač. Kje bi bila ta točka? Sploh lahko imenuješ? Če rečem, da delam s telesom kot z nekim materialom, z glino, ne vem, vseeno pridem do neke točke, ko rečem, no, to pa ni glina. Pa če tu se ustavim, to v tem konkretnem primeru. Mislim, da sem imel tako neko meditativno bližino z ostanki, s katerimi sem delal, da se mi zdelo, pač, da sem se na neki točki ustavil. Čeprav imam recimo določene fotografije, ki so zelo aranžirane, niso razstavljene. Ampak v bistvu, mislim, jaz se spomnim zdaj recimo premiere serije Postmortem, ne, to leto 2007 v Fotonu, ja. Ne, moram priznati, da krena lepa tretina ljudi je odšla takoj ven. Niso prenesli pogleda na to meso. To pa je uspeh. No, ampak v bistvu še ta drug moment, ki se je takrat zgodil, ne, ta pravzaprav anekdotična situacija, ne, kjer v galerijo, mislim, da na otvoritvi ali pa pred otvoritvi vstopijo ljudje, ki trdijo, da je ena od podob, prepoznajo svojega očeta, ki naj bi umrl nedavno pred tem, ampak kažejo pa na podobo, kjer si jo ti v bistvu, če po domač rečem, v štulu not, ne, skratka podoba preparata iz medicinske fakultete, ki je bil star več kot 30 let. Skratka, eno zanimiv moment, eno spoznanje se recimo tudi meni takrat zgodilo, da ljudje, ko umrejo, v bistvu se zreducirajo do te mire, da postanejo vsi isti in ljudje so v preparatu iz medicinske fakultete prepoznali svojega očeta, ne, čeprav so ga zelo dobro poznali, umrl je nedavno. Ne. Ja, najbolj tako ena možnost je, da pač človek, ki še ni dovolj star, recimo, da bi si rekel starec ali starka, se še mogoče se mu zdijo te bistveno starejši, da je dejansko bolj podobni. Tu v tem konkretnem primeru jaz mislim, da je tako prišlo do tega, da glede na to, da je ta fotografija zelo temna, gre za nek profil, na koncu prideš do, če v tem profilu pomembe nosi, zbreku na pamet, štiri tipe tipičnih nosov in ko imaš zelo starega človeka, najbolj vidiš ta nos in potem reči, aha, to je to. Skratka, zelo zanimivo pa je, da imaš veliko fotografijo pred sabo in vidiš samo tisto, kar iščeš, kar hočeš videti. Tri četrt fotografije pa sploh ne vidiš, ker če bi pogledal, bi videl, da je to nemogoče, če ima gledal. Seveda gre za čisto nekaj drugega. Kar je po svoje fascinantno, no, zanimivo, da kako vidimo in spregledamo, ko nekaj iščemo, nam tisto, kar je zelo vidno pred nami, pač ostane nevidno. Ja, ampak zdaj v bistvu, ko govoriva o vseh teh serijah, ne, o smrti, ne, kak je sploh tvoj odnos do smrti? Kako ti gledaš na to? Po,
po seriji Postmortem sem rekel, da je eno moje spoznanje tako zelo otipljivo, da smrti ni, da je pač konec življenja, ker po mojem tu gre sicer lahko malček za besedno igro. No? Tako, če si predstavljamo smrt, je v bistvu to lahko tista srednjeveška, okostnjak s koso, skratka govorimo o smrti. Lahko bi rekel, preveč se ukvarjati, mislim, kako nesmiselno se ukvarjati. Smrt je torej tist neizmerno kratek trenutek. Bi pa rekel, da se mi zdi, kot sem prej rekel, smrt ali pa konec, ta omejenost, naša omejenost, se mi zdi resnično tragična, da je pač človek, ki je zavestno biti in se zaveda svoje končnosti, da je pač obsojen. Jaz bi te rekel obsojenost na smrt, ampak tist, ki pa misli recimo, da je smrt normalna, v redu, normalna je naravna, mislim, da ni, pač naravna je za recimo živali. No, rekel, da ne gre samo za ta konec življenja, gre za se ta proces propadanja, ki lahko pogosto vodi do hudega fizičnega propadanja, mogoče še hujše, hudega psihičnega propadanja, kjer je težko reči, da je ta oseba, da je ta oseba v tistem trenutku, ima ona sploh še atribute, se veš, ima atribute te osebe. Mogoče jih tudi lahko čisto izgubi. Tako mislim, da pa tu bi rekel, a je to tragično ali ni, recimo tist, ki pravi, da je smrt naravna, no? A je to naravno. Mislim, da vsekakor ni prijetno. Skratka, obmisli na svojo lastno končnost, ne občutim nobenega posebnega zgodnosti, veselja. To verjamem. Kaj pa ta v bistvu družbeni konstrukt, ki se vedno znova v zgodovini pojavlja, te herojske smrti, temu, da ljudje z veseljem vstopijo smrt za nek višji ideal. Kako je tvoje mnenje o tem? Mislim, da je to kar pogosto. Tako da mislim, da vojna je za najbolj zelo zanimivo, zelo zanimiv neki pogoji so to. Zakaj? Ker mislim, da mi živimo v naši evropski zahodni civilizaciji, v evropski družbi, da živimo v bistvu en tak zelo privilegirano življenje, kjer naše življenje ni neposredno ogroženo. Ampak po drugi strani pa to pomeni nekaj druge, da tudi te naše sile, telesne, psihične, nezavedne, niso ravno 100% prebojene, izkoriščene. Zelo bi rekel, večina ljudi je tako v enem polspečem stanju, ampak še nekaj, celo družba zahteva, pričakuje od človeka, da živi v primerjavi recimo z divjo živaljo, ki mora angažirati, prebuditi, upraviti 100% čisto vse svoje neke potencijale, da preživi. V tem pri človeku imaš dosti krat občutek, da je en način preživetja, da jih ravno uspavaš. Ker drugače ali se ti zmeša, ali te izločijo, ali se kaj zgodi. Tako da ja, mislim, meni se zdi, da recimo smrt, ki je čisto brez smisla, mislim, da je to pa res. To pa res po svoje tragično ali bedno. Tako da neka smiselna smrt, kot praviš vojna, naprimer herojska smrt, mogoče pa to se veš osmislitev tega, ja, da ima vsaj nek smisel to. Ja. Zdaj, če bi hotel kdo karkoli vprašal, na kak način se lahko to naredi? Ja, lahko se odmutajo. Aha, ok. Skratka, če ima kdo kako vprašanje, ne pove, mi ne bom še malo tu govorila, pa bom gledala, še kak komentar pršil ali po vprašanju. Ampak v bistvu, ja, hotel sem te pa zdaj to vprašati. Zdaj, sama interpretacija, recimo, del. Ne? Zdaj, večkrat vidimo, da mnogi avtori, tudi v polju vizualnih umetnosti, imajo zelo jasno predstavo, kaj, kako naj bi bila njihova dela interpretirana, ampak na drugi strani imamo pa publiko, ki ima isto vso pravico interpretirati ta dela, kakor pač hočejo. A imaš ti v bistvu neko specifično idejo, kako bi se ta tvoja dela interpretirala? Oziroma bi te motlo, če bi se napačno. Ja, mislim, pričakujem neko vsebinsko, neko nelagodje in po drugi strani pa ugodje zaradi estetike.
estetike in tudi zgodbe, pomena in tako naprej. Jaz mislim, da pač moja dela niso, niso ne vzbujajo takega lagodja kot mogoče, oziroma niso tako lahko prebavljiva, oziroma njih tako lahko konzumirati, mogoče jih ni tako lepo lahko imeti v stanovanju kot pač neko drugo delo. Mislim, se v bistvu že sam namen je, da, bom rekel, kad, da dejansko prizadanem neko bolečino do človeka. Ampak v tem mislim, da nisem tako drugačen od, recimo, od sebe, ko sem bralec, berem dober roman, gledam dober film in vem, sploh če je film zahteven, kvaliteten, vem, da na koncu ne bom dočakal srečnega konca. Vem, da me bo film, me bo prizadel, me bo rano. In pač to vzamem za kup. Pač, tu mislim, da je pač moje delo zelo blizu, blizu temu, zime, da je to to. Oziroma, pač sem izbral in sem izbral zgledati, mislim, upam, da izbiram, upam, oziroma mislim, no, mislim, da vedno izberem nekaj, da se približujem skrajnosti, da me to privlači. In, ja, tako da, mislim, da sem že kdaj naletel, da je kdo rekel, ja, všeč, oziroma je kdo govoril in je rekel, ja, dela so mu všeč, no, ali bi jih kupil, imel stanovanje, odgovor je ne, ne bi jih imel. Ne. Kar je pa slabo za posel, konkretno. To pa verjamem. Ja. Zdaj, evo za konc, no, to je v bistvu ena stvar, ne, ki se spet deloma navezuje na serijo, na delo Lakota, ki je pač trenutno še, koliko, še par dni? Dva dni. Še dva dni razstavljeno v Fotonu. In tudi na druga dela. Ne? Skratko, v svoji praksi si vedno nekak težil k tem nekem celostnem ambijentu. Saj sem to tako videl. Ne? Zdaj, za, recimo, postmortem se je galerija oblekla v bel filc. Vse belo, samo fotke so. Da je to meso, v bistvu, mrtvo meso iz fotk, nekako bolj do izraza pršlo. V primeru Lakote je prostor zatemnjen, fotke so pod reflektori, poleg tega je še glasba. Kaj ti v bistvu pomeni ta ambijent? Misliš, mislim, kakšno dodano vrednost da te vsebini, ki jo predstavljaš? No, kaj mislim, da umetnost, cilj, oziroma te umetnosti, oziroma, ki mi je pogosto všeč ali jo delam, je, ali bom rekel, no, kaj mislim, kaj je umetnost, kaj je bistvo umetnosti, zakaj je umetnost. Mislim, umetnost dokazuje, da obstaja vsaj možnost nekega drugega načina življenja. In zato hočem delati, delam stvari, za katere pričakujem, da bodo gledalca vrgle iz nekega obdobja. Recimo, če pravim, hočem, da ga prizadane, da se čuti bolečino, hočem, da ga vrže iz te vsakdanjosti. No in zdaj imamo, recimo, galerijski prostor, mislim, da je po svoje, ni, to ni prijateljski prostor za umetnika. To je pač nek sterilen, kastriran prostor, ki pa je idealen, zato ker ima vse tehnične pripomočke, delo bo lahko tehnično dobro predstavljeno. Če si tu mislim, se reš white cube, bele stene, dobro osvetlitev. Obenem pa mislim, da se reš za samo umetnost pogosto to pač ni uredno. Ker, jaz bom rekel temu, fotografija, slika v galeriji, to je nekaj takega kot lev v živalskem vrtu. Tam ga občuduješ za varovanje. Mislim, ne moreš, ne prideti pa blizu. No, no ampak potem imamo dve možnosti, da, to je po mojem idealna možnost, da izgradimo celoten prostor, lahko je to tudi v galeriji, da obiskovalec, ko pride in je navajen, pričakuje zelo varen prostor galerije. Tako mi ni vedno, veš, v stopu boš, mogoče boš plačal karto, vse bo v redu, ni nevarnosti. Med tem, ko se mi zdi v redu, da ga ti popelješ v zgodbo, itak razstava je neka zgodba, ti človeka pelješ v zgodbo, skratka, da že sam prostor
narediš tako ali pa najdeš prostor, da človeka vržeš iz te vsakdanjosti, da pač ne veljajo ista pravila in ga zapelješ v neko zgodbo. No, to pomeni, no, ampak če pa govorila o tem konkretnem primeru, razstave lakote, mislim, da tako kot so predstavljene fotografije, pač v zatemnjenem prostoru s pimeno gazbo, da je to idealno, zakaj? Mislim, da gre tu za eno zelo intimno zgodbo in ta intimna zgodba zahteva neko, pač gre za neko digniteto, nek odnos. To pomeni, pričakuješ neko tišino zelo intimen stik gledalca in fotografije, mogoče čim manj gledalca v istem prostoru, da se pač zelo neposredno soočiš sliko, zgodbo, z osebo. No je pa zanimivo, zdaj bi lahko rekel, zelo dobra fotografija, seveda, lahko rečeš, ne potrebuje čisto ničesa, daš jo na belo steno in mora delovati jasno. Lahko pa daš več, meni pač všeč, če je več, ni pa to nujno, jasno. Ampak zdaj se spomnil recimo razstave. No, zanimivo pa je, če bi vzel iste fotografije, iste serije in recimo jih seliš iz enega prostora, iz ene galerije in potem ob selitvi ne boš vzpostavil ali ne moreš vzpostaviti takega prostora in pa zadeva bo še vedno delovala, če so stvari močne. Tako sem se spomnil recimo razstave Kaligrafija obskura, mislim, da je bilo okoli leta 2000, razstavljena dela so bila, fotografije so bile razstavljene na koncu 250 metrov dolgega tunela v javnem zaklonišču v Ljubljani pod Ljubljanskim gradom. In fotografije, ki so sicer visele v kakšnih drugih galerijah, so bile pač tu v nekem posebnem prostoru. In v bistvu cilj je, kaj bom rekel, celostna podoba, recimo. Temu jaz ne bi rekel, v tem samo razstava, tu gre za nekaj drugega. Tu gre pa tudi za, kaj bom rekel, za neko sakralnost, ki jo lahko ustvariš, pač nek ritual, da človeka potegneš iz zelo varnega okolja galerije, pač klasične galerije. Ja. Ok, jale, evo, mislim, da smo točno eno uro. Odlično. To je ta čas, ki je bil na voljo. Ne? Zdaj...